Francuzas. Le, dolge so evrolizijske noči tukaj v Lizboni, zanima te, kaj je v trgovini? Pa zaenkrat še ni tako hudo, ampak ja, so že prvi znaki, malo že prihaja, recimo herpes, pa potočnjaki. Ampak gled, to sem jaz ukomponirala zdaj v del svojega obrazne mimike in vsega, tako da velja. Koliko skodelic kofeina si privoščiš na dan? Kolikor je, največkrat 10, zato ker od 9 popijem slabih kav, potem pa prijem do 10 normalne. Mi bomo to zdaj malce omiljeni in sicer prinašamo eno darilce iz domovine in sicer sponzori imeli, ki ti bodo dobro podarjajo kup naravnega kofeina in sicer gvarane. Hvala! To bom pa res rabila. To bom pa res rabila. Hvala. Bom vse požrla, preden grem na oder. Pa ni razloga za fušenje. Energične priprave. Hvala.